Za pregled pri dermatologu se odločimo, kadar imamo težave z lasiščem, lasmi, nohti, kadar si želimo preventivni pregled znamenj, kadar nas je strah, da imamo kožnega raka in kadar imamo različna vnetja na koži. Najpogostejše med njimi so luskavica, atopijski dermatitis, akne, rozaceja, različni perioralni dermatitisi in še številne druge spremembe na koži. Pogosto pridejo k dermatologu na pregled pubertetniki, ki imajo težave z aknami. Le-te nastanejo zaradi hormonskih sprememb, zopet pa se začnejo pojavljati hormonske spremembe tudi kasneje v življenju, v času menopauze, ko se pričnejo pri ženskah pojavljati ravno tako akne in mozolji na obrazu. Odločila sem se za posvet pri dr. Schmidt pri estetiki Nobilis, enostavno, ker mislim, da jim najbolj zaupam in pač ja, sem mogla pogledati eno znamenje in je pač potem sama ocenila, ali odstranimo ali pustimo. Odstranjevanje znamenj je odvisno od vrste znamenja. Kadar imamo pigmentno znamenje, potem ga je potrebno kirurško izrezati. Kadar pa so se znamenja sestavljena iz vezivnega tkiva ali žilnih elementov, takrat pa lahko takšno znamenje odstranimo z radiofrekvenco. Pri odstranjevanju nenevarnih kožnih izrazkov z radiofrekvenčno ablacijo se sprošča radiofrekvenčna energija, ki ni nevarna. Če pa uporabimo laser, se sprošča svetloba, ki lahko poškoduje oči. Zato morata imeti terapevt in pacient zaščitna očala. Čas celjenja po obeh postopkih pa je približno enak.